zaposlitev, ker sem prej omenila veliko, veliko število izobraženih. V sodelovanju evropske poslanke Romane Tomc in inštituta doktorja Jožeta Pučnika je v City Hotelu v Ljubljani potekal evropski večer z naslovom Slovenija – moderna socialna država. Poslanka Romana Tomc je uvodoma pojasnila, da prava socialna država pripelje državljane na pot samostojnosti in samozadostnosti. In zdaj šele spoznavam, da imamo mi izjemno bogato socialno državo. Bogata je naša socialna država, posebej zdaj, ki je gospodarska rast majčken višja, ministrstvo, jaz opažam, da kar razdeljuje zelo, zelo veliko denarja. Ampak to, da smo bogata socialna država, ne vem, če pomeni hkrati, da smo tudi moderna socialna država. Demografska slika Evrope, staranje prebivalstva, socialna izključenost in revščina so le nekateri izzivi, s katerimi se danes sooča Evropska unija. Gosta večera, ki sta skupaj z evropsko poslanko osvetlila temo moderne socialne države, sta bila Marjeta Cotman, nekdanja ministrica za delo, družino in socialne zadeve, in Andrej Vizjak, nekdani minister za gospodarstvo. V tistem obdobju, ko smo tudi predsedovali Evropski uniji, smo lahko takrat tudi pokazali Bruslju, da smo v določenih na področjih zakonodaje dosti bolj napredni, kot je Evropa. Glede v Sloveniji, pa ne samo v Sloveniji pa sploh, je socialna država zelo odvisna od finančne zmožnosti države. In mi smo večkrat govorili, da je zlato fiskalno pravilo v ustavi oziroma neka vzdržna javne finance, da so tudi garancije socialne države. Gostje z bogatimi izkušnjami tako na področju socialne politike kot gospodarstva so s poslanko razpravljali o ukrepih, ki jih mora Slovenija izpeljati, da postane moderna socialna država. Sodelujoči so razpravljali o vlogi države, vlogi socialnih partnerjev in o vlogi civilne družbe pri oblikovanju moderne socialne države, katera bi morala biti pravična in vključujoča za vse državljane. Kajti morate vedeti, da približno eno tretjino pokojnin se zagotavlja iz proračuna, ne pa iz plačanih prispevkov. Da je stotine milijonov evrov povezanih z transferji v obliki socialnih pomoči in razno raznih drugih transferjev posameznikov. Skratka, mi imamo ogromno izpostavljenost državnega proračuna te takovane socialni državi in seveda, če je javnofinančna politika stabilna in odgovorna na dolgi rok, potem je to tudi najboljša garancija za socialno državo. Ker je med vami tudi nekaj mladih, bi predvsem podarila to, da so pri nas zaposlitve pri mladih za določen čas, še vedno je zelo dosti študentskega dela in seveda zaposlitve prek agencij. To je slabo plačano delo, v bistvu varnosti ni in s tem smo tudi po številu za določen čas pa na samem repu. Vključeni v razpravo so se strinjali, da Slovenija še vedno je socialna država, a da morajo vsi vključeni v socialni dialog storiti korak v pravo smer. Poskusili so odgovoriti na vprašanja, kje se na področju socialne politike pravzaprav nahajamo v primerjavi z drugimi državami, članicami Evropske unije.
Govora je bilo tudi o naših prednostih in slabostih. Ta država in še marsikatera koli druga plačuje vse mogoče. Plačuje usposabljanje, izobraževanje in vas zdaj povem en konkreten primer, ki je star teden dni. Vlada je sprejela načrt usposabljanja starejših za leto 2016. V tem načrtu je vse mogoče, med drugim tudi 750 000 evrov, ki bo namenjeno izključno beguncem za njihovo usposabljanje. Po besedah evropske poslanke Romane Tomc je Slovenija kot socialna država bogata, a to še ne pomeni, da tudi moderna. Marjeta Cotman, nekdanja ministrica za delo, družino in socialne zadeve, je v svojem nagovoru poudarila, da se Slovenija ne zna soočiti z visoko brezposelnostjo, saj se program aktivne politike zaposlovanja ne odziva na potrebe brezposelnih. Imam veliko pripomb tudi na sam Zavod za zaposlovanje, posebno preko programa aktivne politike zaposlovanja, ki se ne odziva na potrebe brezposelnih. Programi so neučinkoviti, noben ne meri rezultatov. Kar je pa še najhuje, predavajo vedno eni in isti, tu je ogromno denarja, gospa poslanka ve, koliko denarja se obrne preko aktivne politike zaposlovanja in vedno je 5-10 enih in istih že leta in leta, ki izvajajo ene in iste programe, ki so pa neučinkoviti. Drugič, socialna država, zlasti moderna socialna država, je povezana z ukrepi, odmerjenimi ukrepi vseh starostnih skupin. To ni samo skrb za starejše, to tudi ni samo skrb za pomoči potrebne, temveč začne že s predšolsko vzgojo, nadaljuje se z izobraževanjem, predvsem v tem smislu, da se skozi izobraževalni proces mladi ljudje usmerijo v poklic, ki ustvarja vrednost, ne pa ki stane denar. Problemom brezposelnosti se moramo po besedah Cotmanove soočiti že tekom izobraževanja. Omejevati je potrebno izobraževanje nezaposljivih kadrov in pozornost preusmeriti na deficitarne poklice. Brezposelnost mladih je povezana tudi z izobraževanjem, tako da sociala je na meji tudi povezana s šolstvom, da bi se potencirali deficitarni poklici, da bi tudi se omogočilo šolam večja finančna sredstva za poklice, deficitarne poklice in omejevali pise na šolah, kjer so nezaposljivi poklici, da bi že s tem usmerjali mlade v zaposlitve, kjer bodo imeli možnost zaposlitev. Nekdani minister za gospodarstvo je poudaril, da je potrebno dostojno pokojnino zagotoviti tudi ljudem, ki si zaradi različnih okoliščin in invalidnosti tega niso sposobni zagotoviti sami. Da ne govorim, kako pomemben je zdravstveni sistem v okviru socialne države, da so zdravstvene storitve dostopne takrat, ko jih potrebujemo, ne da moramo recimo čakati na nekatere storitve več let. V 100 letih povprečno postarali za 30 let ali za eno generacijo. Namreč delovna doba, kot jo poznamo, in je na nek način že stara kar nekaj desetletij, takšna zlasti za moške, je postala neaktualna, ker živimo 5-10 let dlje. Jaz mislim, da en izmed pomembnih ukrepov moderne socialne države bo tudi vezana poprečna, ali pa bi rekel, delovna doba z pričakovano starostjo. V Sloveniji se demografska slika hitro spreminja, med prebivalci je vedno večji delež starejših.
Evropska poslanka Romana Tomc je tekom večera večkrat poudarila, da socialna država ne pomeni le dodeljevanje socialnih transferjev. Socialna država ne pomeni le dodeljevanja socialnih transferjev. Takšna država plačuje tudi usposabljanje in izobraževanje, je razpravo zaključila Romana Tomc. Socialna država je veliko več. To je država, ki svoje državljane pripelje na pot samostojnosti in samozadostnosti.